Mislim, da je današnji sestanek bil dober začetni ali izhodiščni sestanek za nov krog usklajevanj in pogovorov o konkretnih rešitvah, ki naj bi jih uveljavili tekom letošnjega leta na področju davčnih sprememb. Imela sem tudi priložnost pojasniti nekatere javnofinančne okvire, ki določajo možne ukrepe na področju davkov v letošnjem letu in upam, da bomo v podobno konstruktivnem duhu, kot je potekal današnji sestanek, tudi nadaljevali, ko bomo oblikovali konkretne predloge rešitev.